dice, mi potessi andarle ad altri universitari, Prva je Miami Vice pa Prleška naveza.
še naslednja, Domartin pa Jabodnik, Matko. Še naslednja pa Skinhead, pa prva čez. To se naslednje tekme. Grejte se. Kapunci tukaj le zaključijo, imajo mislim, da še samo eno tekmo. Kaj grejo pa v eliminacijske tekme. To pa to ta del zaključimo. To se pa fanti še predstavijo na tole levo igrišče, zato da malo pospešimo, da ne bomo v temi poštivo odpravljali.